Da, pa, mi smo mi zdravniki organizirali tega, organizatorji v drugi, ki je zbral, bom rekel, več profilov skupaj z namenom ravno tega izobraževalnega srečanja, da slišite ljudje informacije z drugih strok. Drugi pogled kot drugo mnenje. To je bilo namen tega. Ni šlo za nobeno prepričevanje, ampak predvsem za to, da stvari, ki boste slišali, so, da se lažje odločate, da boste imeli več znanja, da vidite vse prefiltrirane informacije v okolju tega, kaj se danes zase skupaj dobi. Uh-huh. Kako so se vam zdeli odzivi? Kako bi pokomentirali ta današnji dogodek? Lahko pričakujemo, da jih bo več. Glejte, ne vem, koliko je bilo, koliko sem uspel od takrat, ko se je zdaj končalo zdaj, koliko so ljudje predvsem veseli, to je ravno tega, da sliši še kaj drugo. Da sliši še drugo stran, da bojo videli, da dejansko imajo, da razmisla v pravilni smeri. No, da ni samo enega pogleda na stvar, ampak se na isto stvar pogleda za višjih zornih kontov, ko se pa človek odloči, kaj z informacijami bo delal. Slišali smo v tem tednu novico, da je kar 300,000 ljudi v zdravstveni oskrbi v Franciji odpovedalo cepljenje ljudi. Zakaj, torej, kaj so glavni razlogi, da zdravniki odpovedujejo cepljenje ljudi? Koliko je takih zdravnikov pri nas v Sloveniji? Gledajte, kot prvo moram vedeti, da te informacije nimam, ne vem, bom rekel, možno je, danes je vse možno. Kaj so razlogi, da v to niso šli oziroma, da so se temu uprli, kako ste rekli, ne vem. Je pa res, da globalna zgodba vedno bolj polka poširi, ker so se z vsemi temi ukrepi, temi drakonskimi ukrepi, spravili na osnovne človekove potrebe, niti ne več pravice, predvsem se zanima, potrebe in ljudi stiska kot. Kar je absolutno nedopustno. Za stranske učinke po cepljenju sproti še ugotavljamo v praksi, se na vas obračajo ljudje po cepljenju? Ljudje kliče, ljudje so zmedeni, ljudje ne vejo, kaj dobiva žile, ima eno stransko zgodbo, samo informacije z ene strani, nasprotno dokazuje drugo. Tu, kaj vidimo v naši javni mediji, se enostavno ta druga informacija, ki prijo iz držav, ki ne vejo, kaj testirajo, ko pride rezultati, enostavno to ignorirajo. In ta ignoranca je ta, ki je pripeljala do tega, kaj smo. Če vi nočite objektivno poročati, to pomeni, da si vi izuzamete od tega, kaj poročate, pokažete levo stran, pokažete desno stran, reči, gledajte, ta kje reakcija, da vi stane še ta, kje reakcija, desno se to. Če vi začnete uporabljati samo eno stran, ker je zvoljno, ste že nekaj začeli indoktrinirati. Tem stvari, ki smo dobili, so eklatantno dokazani v tej cepivi, tam tudi ekipi, ko ste spremljali, ko je dobila z neodvisnega laboratorija, da rezultati smo se vsi zreki zaledenili. Na koncu je najlažje skrbi čisto težke kovine, ali pa ne bom rekel najlažje, ampak lahko je čisto težke kovine. A radioaktivni snovi iz telesa nikoli niso dobili. Ampak vse tako kaže in izgleda, kot da je cepivo praktično na tiho prepovedano raziskovati. Videli smo, na kakšen odziv je naletela dr. Hitijeva. Zdaj ste se dotaknili, bom rekel, pandorine skrinjice, to take, pri nas je marsikaj prepovedano. Marsikaj prepovedano, ker živimo v času enega obveznega eno uro. Tako da drugo mislim, da sploh ni potrebno, oziroma ne bi želel komentirati. Ker najprej postavimo neke akademske kroge, neke akademske diskusije, ne, da danes je že vsak, tako ste slišali, predan, že vsak COVID doktor, ne. Včasih tega ni bilo. Ne. Če se je videlo, kdo lahko diskutira o kakvi zadevi, tako meni ne pride na misel, da bi se šel visoko tehnološke diskusije z ljudmi, ki razvijajo neke projekte z novimi materiali. Danes se bo tukaj dogaja ravno to. Vsi učijo nas zdravniki. Ne, zdravniki pa ne berejo tega, kar bi bilo potrebno, da je taka situacija. Je medicinska stroka ugrabljena in kaj je lahko rešitev? Vedite, to ste slišali tukaj. Kdo je koga ugrabil, kdo je koga posilil, če reče vam temu tak, ne tak, da to vrebuče. Dobro, ampak v primeru dr. Hitijeve smo dobili pač določene rezultate, kdo bi moral oziroma kdo bi lahko zahteval analize uradne, verodostojne, ki bi pravzaprav dokazale nasprotno, ne, ljudem. Vam uvedal zgodovinsko dejstvo. Kdo je bil odgovoren za srečo pa blagostanje v kraljestvu? Kralj.
enako, nič se ni spremenilo. Ljudje se v Šavlona po našem niso spremenili zadnjih 10,000 ljudi. Upam, da ste bili odgovor, kdo bi bil tisti najbolj kompetentni, če bi le bila želja imeti v kraljestvu mir in blagostanje, predvsem blagostanje. Vi ste se mi zdeli tudi zelo pogumni, ker ste praktično prvi zdravnik, edini zdravnik, ki ste si upali tudi javno izpostaviti, da temelji virusologije niso korektni. Opazujemo lahko, da večina strokovnjakov in večina intelektualcev podpira to prisilo. Ne? Po medijih se vse bolj pojavljajo tudi članki, ki so prav naravno sovražno nastrojeni proti ljudem, ki se ne želimo cepiti. Kam to pelje? Gledajte, ta podpihovanje sovražnosti je nekaj, kar se ne bi smelo dogajati, kar se ne bi smelo zgoditi. S tem se absolutno strinjam. Ni prav, da se to dela. Zdravniki smo tisti, ki mole te stvari dati, pa problem, če lansiraš v javnost, pa samo eno stran te zgodbe. Ne se stri, kljub temu, da to že traja več kot leta v pol, ne pogleda objektivna zgodba izvira, v katere smo mi včasih, oziroma še vedno isti strokovnjaki pri nas, so bili isti strokovnjaki pred desetimi, pred dvema letoma, pa smo vsi gledali, pa komaj čakali na iste podatke od istih ljudi iz istih revij. Danes pa zgleda, da samo še eni čakamo na podatke iz teh revij, iz teh istih strokovnjakov, ki so resnično svetovna klasa, v kateri so se tudi drugi učili, pa smo se učili, ne zrba je predstavljiv situacijo, ko oni pojma, nekaj nimajo pojma. Glejte, to je potem stvar osebnosti, to je stvar osebnih prepričanj, morale in etike. V tej situaciji vidimo, da padajo maske. Ne? Najlepša hvala za pogovor. Važi. Hvala. Važi.